Valerija in Andrej zdaj že kar nekaj časa pridno trenirata in se držita novega prehranjevalnega režima. No, vsaj tako pravita. In zato je Edo danes pripravil za njo eno manjše presenečenje, ki ga bo izvedel z detektorjem tehtanco. Me prav zanima, kaj bo tehtanca pokazala. Preden bomo danes naredili en zunanji trening, imam za vaju tudi eno lepo presenečenje pripravljeno. Ne? Zdaj, res je, da smo prve meritve naše telesne sestave naredili dobro dva tedna nazaj, v bistvu zelo malo časa je minilo takrat in do danes ne vem kakšnih hudih drastičnih razlik še ne bi smel biti oziroma jih tudi ne more biti. Ne? Me pa vse en zanima. Ne? Smo, da zadeva ni slabša. Ok, je bila, super, bravo. In ko sem nekako danes razpoložen s tudi našo tehnico operirati, ti nam zate eno presenečenje, a ne? Ne, kaj? Ker vem, da pač bi tudi tebi kakšna kila manj po porodu prav prišla, a ne? Bomo, hočeš ali nočeš, tudi tebe vzeli v roke, a ne? In boš od danes naprej tudi del te preobrazbe. Ja, Tina, skrivnost ni več skrivnost, vem, koliko si težka. 76,7 kg, tehnica je pokazala 27,2% maščobe, od tega imaš 53 kg puste telesne maše, mase. Si ujela preobrazbo še zadnji moment. Ok. Pozitivnih stvari, da sem jaz danes stopila pred vsemi na vago, je ta, da jo bom poskušala malo boljše razumeti, da se ne bom jaz vse spočita ali otevala vprašanj, kako sta, ne? A sta v redu. V iskanju različnih krajev
okolij, kjer se da narediti dober trening, bi vam priporočil, da naredite enostavno trening na stadionu. Na stadionu je zaradi tega, ker je že prostor kot ta atletska steza, kot taka, ena velika inspiracija in lahko navdih, dobra motivacija za trening. Seveda boste na atletskem stadionu po vsej verjetnosti naredili kakšen tekaški trening. V zadnjem času so vedno bolj popularni visokointenzivni intervalni treningi, ki jih na stadionu naredite enostavno v obliki šprintov. Bodite pa pozorni na dve zadevi. Prvič, ker delate trening na prostem, imejte dovolj tekočine in drugič, raztek. Sicer pa eden od bolj zanimivih momentov, ki sem jih jaz do zdaj doživela na snemanjih, mi je bil, ko je dr. Battalino res poudaril, da je za vsako uspešno preobrazbo življenjskega stila najbolj pomemben posameznik, njegova psiha. In zato bomo o tej temi danes še govorili z dr. Tušakom. Rada bi vas vprašala, kako nekdo, ki ima mnogo večnih kilogramov, ki najde motivacijo za spremembo življenjskega stila? Ja, kot sem rekel, izjemno pomembno je, če delamo stvari v skupini. Veliko krat se zgodi, da nekateri izjemno hitro doživijo prvi rezultat. Ko vidimo rezultate, lažje verjamemo. Motivacija je takoj večja. Potem seveda začeti moramo z milimi zahtevami, mehnimi spremembami. Ker mehne spremembe so relativno lahko dosegljive in kakršnikoli učinek, ki bo za ceno minimalne spremembe, bo seveda za nas dobra motivacija, dobra nagrada. Mi moramo najti način, da bomo v načinu življenja, ki ga imamo v tistem trenutku, znali ravno tako doživeti neko ugodje. Se pravi, v spremenjenem prehranjevanju. Zdaj, če si vzamete, pa boste samo neke praške uživali, ne, to ni življenje, do konca življenja ni vredno tako življenje. Ne. Se pravi, mi moramo najti diete, način življenja, ki bo v vsakem primeru prijeten. Ne. Mi moramo na koncu pogruntati, da je telesna aktivnost uživanje, ker če boste to delali samo zato, da boste hujšali ali pa da boste vzdrževali telesno težo, vam bo zagotovo v nekem trenutku zmanjkalo motivacije. Mi moramo najti aktivnosti, v katerih uživamo. Zanima me, ali obstaja čudežni recept za hujšanje? Ali je to pač motivacija vsakega posameznika, da se odloči za hujšanje? Kdorkoli bo rekel, da se da hujšati na lahek način, laže iz verjetno zaradi nekih komercialnih razlogov, ker prodaja nek preparat, ki bi ga rad prodal kot čudežnega. Ljudje pa seveda smo taki, da bi radi verjeli v čudeže. In zahteva najprej močno željo, potem zahteva spremembo načina življenja. In sprememba načina življenja je že zelo velik stres, zato ker se prilagajamo na stvari, ki so v narekovajih manj udobne, manj prijetne, kot tiste, ki so bile nekoč prijetne. Zanima pa me, kako v primeru hudih čustvenih stisk, pretresov, na primer v primeru ločitve, kakšnih sporov hudih, izguba službe, morda tudi smrt v družini, kaj narediti v teh primerih? Ker hitro skrenemo z te začrtane poti in pridemo nazaj v tiste ustaljene, star način življenja. Kaj narediti v tem primeru, da bi obdržali, da bi ustrajali? Človek v trenutkih stresa ne more hujšati. Zakaj? Kortizol, pravzaprav, ki je prvi ali pa en glavni pokazatelj stresa, preprečuje hujšanje, povzroča to, da se vzpostavi tista prirojena reakcija na stres, ki je izvira še iz pradavnine, ko je človek bil v stresu takrat, ko ni imel hrane, povzroča to, da smo mi odporni na hujšanje. To je zelo velika težava, posebej zato, ker mnoge diete temeljijo na drastičnih spremembah. Te drastične spremembe, se pravi, če sem prej jedel 2500 kalorij, z ne vem, ali pa še celo več, z ne vem čem vsem dobrim, zdaj prejedem na 800 kalorij, kjer ne pojem ni česar tega, kar mi je všeč. Ne? In seveda, že samo ta dieta predstavlja za človeka tako huda stresna obremenitev, da je pravzaprav najmogoče hujšati. In zato so take diete neuspešne. Se pravi, prva stvar, ki pomeni, je, da ko smo v hudih stresnih situacijah, ki se jim včasih ne moramo izogniti, takrat ni pravi čas za hujšanje. Kaj pa v primeru, na primer, v primeru pomankanja spanca? 4-5 ur je seveda nemogoče, otežuje
hujšanje. Zato tudi v vseh teh stresnih trenutkih, ko imamo veliko dela, pa nič ne spimo, pa cele dneve delamo, takrat se ponavadi redimo. In če hočemo hujšati, moramo seveda tudi to imeti pod kontrolo. Mene je tukaj Valerija presenetila v tej smeri, ker to vrstne treninge uživa popolnoma enakovredno, če ne celo bolj, kot kar pa ne vem, ljudje, ki normalno slišijo. Valerija namreč ne sliši. Absolutno nič. A ne? In uživa na skupinskih treningih. A ne? In to, ne vem, jaz to že opisujem, da je nekje na meji s fenomenom, da dejansko tudi ljudje, ki ne slišijo, ne vem, čutijo vibracije ali ne vem kaj, ampak njen ritem, njen timing, njen izraz na obrazu pač je, govori, da uživa in je to v bistvu tisto ta glavno presenečenje, ki ga tudi slučajno nisem pričakoval. Pa najlepši moment, v bistvu, če tako povzamem, ne, konc konc je to fizični trening, ne, lepih momentov ni najbolje po treningu, ne, ampak najlepši moment pa do zdaj mi je bil zagotovo obisk zdravnika, kjer sem zvedel, da sem pač shujšal, ne, da sem že lažje in to po 2 tednih. Cilji so realni, so dosegljivi. Ne, ne bodo nikogar ogrožali zdravstveno, niti ni nam treba delati nekaj, kar je nemogoče narediti. Ne. Ampak no, kljub temu, ne, če je stvar realno dosegljiva, ne, jo pa treba še vedno dosežiti. Ne. In tukaj se pa pokažejo potem razlike med ljudmi. Ne. Ker za nikogar ne predstavlja, ne vem, 10 metrov razdalje maraton, ne vem kakšno razdaljo. Ne. Ja, sam, če se teh ne da prehoditi, pač jih ne prehodiš. Ne, ne bom, mislim, lagal bi, če ne bi rekel, da mi je pač malo težko se kar naenkrat tako organizirati, ne, da je treba malo obroke, treba planirati, ne, v trgovini je treba malo razmisliti, kaj kupiti. Pregrešil sem se enkrat, ja, pred 3 dnevi, v bistvu pa ne zaradi tega, ker bi pogrešil kruh, ampak bolj zaradi tega, ker nisem imel tist trenutek nič pri sebi, pa sem bil lačen, ne. Danes je bil res odličen dan. Resnično sem vesela, da sta Valerija in Andrej dosegla prve rezultate in to bo najboljša motivacija za njuno nadaljno pot do uspešne preobrazbe življenjskega stila. Moram reči, da mene je Edo postavil ne sem na realna tla, ampak precej trdno sem padla, ne sem se postavila. Tako da zdaj si bom jaz vzela nekaj momentov in bom resno razmislila, kaj bom pa jaz naredila sama sabo. Spremljite nas na Facebooku, oddejte napoved o poteku dogajanja, objavite kakšno sliko iz treninga, mogoče kakšen recept in najbolj zanimive objave bomo nagradili z majico Spletne TV. Sicer pa spremenite življenjski stil Spletno TV. Se vidimo. Čau.